Žoga je okrogla. Lepo pozdravljeni, favoriti še naprej zmagujejo na svetovnem prvenstvu. Brazilci so zlahka odpravili Korejce, Hrvaška pa je spet zmagala po podaljšku oziroma 11 metrovkah. V tem tisočletju po rednem delu še ni dobila izločilnega dvoboja na velikem tekmovanju. Junak Dominik Livaković 3 11 metrovke je obranil. Prečesali bomo obe tekmi osmine finala, pa pregledali taktične smernice, ki jih je Katar postavil in slišali, da tudi v nogometu velja, da je lahko manj več. Z nami je pomočnik trenerja pri Bravu in vodja tamkajšnje nogometne šole, Aleš Arnold. Živ, Aleš. Dobro večer. Tu pa tudi Aljaž Golčar. Zdravo. In Marko Cito. Lepo zdravo. Moje ime je Luka Petrič. Prvi polčas. Ok, začnimo pri Hrvaški. Že v Rusiji je dvakrat Hrvaška napredovala po 11 metrovkah, tam je bil junak proti Dancem in Rusom Subašić, tokrat pa Dominik Livaković. Odlično je branil, res da pa tudi japonski streli niso bili najboljši. Ne, Japonci so me kar malce razočarali pri streljanju teh 11 metrov. Hrvati so kar trpeli, vedeli smo, da bo Japonska igrala na visok ritem, da bo ves čas poizkušala s temi direktnimi podajami. Hrvati so imeli ogromno težav v prvem polčasu pri svojih kratkih podajah, potem so spremenili način igranja, hitro zadeli, to je bilo ključno na tej tekmi, da so se priključili, da je potem bila tekma izenačena, na koncu pa nihče ni hotel izgubiti, se mi je pa zdelo kar čudno oziroma kar tvegana poteza Daliča, da je v 99. minuti z igrišča poslal hkrati Modriča in Kovačiča, glede na to, da vemo, kakšna mojstra izvajanja 11 metrov sta, za vsak slučaj bi prišla seveda zelo prav razen Livaje, ki je res streljal kot na turnirju malega nogometa v Trogirju, ostali vsi zanesljivi, Livaković pa tudi tu bo verjetno Aleš znal povedati, da tudi vratari seveda ogromno delajo na teh videoposnetkih, na analizah nasprotnikovih nogometašev in tu se je videlo, kako je Hrvaška to vrstna služba dobro opravila svojo nalogo in prečital je tri strele Livaković Japoncem. Je pa res, da ti streli niso bili res ne tako nevarni oziroma zreli osmine finala svetovnega prvenstva. Aleš, vemo, da vratari veliko krat študirajo, kam bodo streljali strelci. Kaj pa na drugi strani strelci, koliko vadijo 11 metrovke? Bravo se je lani uvrstil v finale pokala, na poti tudi premagal Muro po 11 metrovkah. Nekateri pravijo, da se 11 metrovk ne da natrenirati, drugi pa, da se da. Kakšen je pristop pri Bravo? Pa ja, pri nas jaz mislim, da kar skoraj na tedenski bazi igralci, ki so za to zadolženi ali pa največkrat prevzemajo odgovornost, v bistvu poskušajo, predvsem dan pred tekmo ponovijo, če pa gre za pokalno tekmovanje, pa to malo bolj pogosto. Kar se pa tiče vratarja, pa jaz mislim, da je točno to, kar ste omenili, da gre za to, da vratarji ogromno študirajo nasprotnika in predvidevajo, kaj so tiste močne stvari oziroma močne strani, kamor se največkrat odločajo in tudi na ta način lahko malo poprovocirajo pred izvajanjem 11 metrovk. Jaz bi pa sam podaril še enkrat, da tukaj gre za igro karakterja, tukaj gre za v bistvu neodločnost Japoncev in jaz mislim, da je tukaj zmagala na koncu psihologija. Pa še eno vprašanje, Aleš, ko govorimo o teh 11 metrovkah, recimo, kakšna so navodila, ki jih recimo trenerji dajete igralcem, ko je bilo tisto prvenstvo pred 4 leti, recimo so Angleži celo znanost namenili temu, da imamo pač dva pristopa za streljanje 11 metrovk, torej goalkeeper dependent pa independent, odvisno ali neodvisno od vratarja in se mi zdi, da zakaj se toliko igralcev odloča za tisti pristop, ki je odvisen od vratarja, da tako počasi recimo malo tam stopicljajo proti žogi, namesto, da bi se odločili, kam streljati in potem močno to izvedli, ker to pa je stvar, ki se jo verjetno da lažje trenirati kot na tisti občutek, ali boš pretental vratarja ali ne. Primer recimo Jorginho, pa denimo tudi na tem svetovnem prvenstvu Lewandowski v osmini finala proti Franciji. Jaz mislim, da gre tukaj čist za individualne kvalitete. Recimo zdaj bom povedal primer iz treninga. Luka Žinko recimo je bil tipičen igralec, ki je lahko izvajal na način, da je vratarja čakal do konca. Medtem, ko drugi strelci, ki so tehnično zelo sposobni, ki imajo dober udarec, se pač pogosto odločajo za to, da izberejo stran in da izberejo čvrst udarec v določeno stran. Tako da tukaj jaz mislim, da bi zelo težko se igralci prilagajali glede na vratarja,
glede na njegov stil branjenja, zato ker je najbolj pomembno, da so oni v tistem trenutku v coni obdobja. To je moje razmišljanje. Se pravi, strelca spraviti v cono obdobja, ker je nesporno, da je v slabšem položaju, psihološko slabšem položaju kot vratar, ker vratar lahko ogromno pridobi med tem, ko on prevzema odgovornost in od njega si pričakuje, da bo v bistvu to zadel. Tako da moja osnovna trenerska filozofija, kar se tiče tega, da v bistvu pomagati igralcem k tem, da izberejo tist način, v katerem so najbolj domači, v katerem so najbolj samozavestni, ker ko pride pa do trenutka, da je to na tekmi, je pritisk še toliko večji in takrat vsi iščemo cono obdobja in jaz mislim, da je ključno, da so igralci čim bolj blizu temu. Nekaj je, ko igralec čaka vratarja, nekaj pa tudi, ko vratar čaka igralca. Bravo. Tu je tudi zelo pomemben faktor, recimo to smo videli na tej zadnji tekmi osmine finala med Brazilijo in Korejo, ko je korejski vratar čakal na Neymarja, ampak Neymarja ne moreš čakati, ker on lahko v zadnjem trenutku obrne stopalo in to se je ravno naredilo in sesedil se je korejski vratar. Ja, na drugi strani je bil pa odličen Livaković pri tem. Ne? Tudi če pogledamo njegova posredovanja, on je v bistvu vedno šel zelo pozno. Se pravi, je pustil v dilemi strelce, je pustil v dilemi do zadnjega trenutka, na kar se je pa v bistvu odločil in šlo izredno eksplozivno. In tle pri njemu se vidi vratarski talent in za pravočasnost in pa za to, da je v bistvu je znal kvalitetno oceniti, v katero stran bo šla žoga in da je ta gib naredil res ekstremno eksplozivno. Ampak ključno je bilo, da je v bistvu povečal pritisk na strelca s tem, ker ga je res čakal do zadnjega trenutka. Pa še malo sem šel pogledati recimo podatke o 11 metrovkah na zadnjih dveh svetovnih prvenstvih, torej v Rusiji in na tem v Katarju, brez sicer tistih 11 metrov, ki sledijo po koncu tekme, ampak pač znotraj 90 ali 120 minut. In v Rusiji je bilo mogoče tudi delno zaradi uvedbe vara rekordno število 11 metrov, 29 pa 22 zadetih, kar je kar visok odstotek recimo sploh upoštevajoč pomembnost tekmovanja. Tule recimo zdaj v Katarju pa za zdaj 15-11 metrov, 10 zadetih, 5 zgrešenih, pa obema številkama sem zapisal zraven zvezdico, ker je Lewandowski ponavljal, pa bi kaj hitro lahko bil tisti tudi zgrešen in bi imeli recimo 9-6, kar je pa precej drugačna statistika in sprašujem se, čemu to pripisati, zakaj toliko slabše izvajanje na tem prvenstvu? Kakšna ideja? Ja, eno naredi pritisk svetovnega prvenstva, zanesljivo, sploh pri Lewandowskem proti Mehiki se je to videlo, ker je imel črva v glavi zaradi tega prvega zadetka na svetovnem prvenstvu. Lewandowski je ničkoliko 11 metrov pretvoril zadetek, tu pa je imel neko, kot da bi imel neko celotno breme nacije na sebi, ker je pač narodni heroj in z tega vidika je mogoče malce pregore pod pritiskom. Vratari so še dalje boljši, ne? Ti zdaj v teh nogometnih časih ne moreš nonšalantno izvajati 11 metrov več. Pa zanimivo zaradi tega, ker so recimo bolj omejeni, kot so bili nekoč, ker zdaj res strogo gledajo, da morejo stati na črti, ko se strel izvaja. Eksplozivni so, če dalje bolj eksplozivni so vratari, tisti, ki niso praktično, ne morejo več braniti na najvišji možni ravni in to je to, kar dela to nogometno igro tudi pri 11 metrov, kak če dalje bolj zanimivo. Kljub temu, da statistika čist vedno pravilno ne napoveduje trenda, včasih lahko gre za kakšno malo naključje, ampak vseeno pa to, kar smo že v bistvu omenili prej, sigurno ta določena povišana mera študije 11 metrov, k vratarjem daje še določeno prednost in jaz mislim, da je to tudi eden izmed ključnih razlogov, ker to pa je, bi rekel, že praktično na zelo pogosto po številnih evropskih ligah, kaj šele na velikih tekmovanjih, da v bistvu vratari že pred tekmo natančno vedo, kdo so tisti, ki bo prvi pristopili k žogi in kam približno bodo streljali. Kaj pa glede samih vratarjev so nekateri, ne vem, bolj nadarjeni za branjenje 11 metrov, recimo Louis van Gaal je znan potem, da vedno izbere za prvenstvo enega vratarja, ki je specialist za 11 metrov, ki je tudi že na svetovnem prvenstvu, če se ne motim, zdaj Luka, ti boš vedel, mislim, da si bil tam v Braziliji, je zamenjal 2014. Cile se na Skrulom. Tako je. Je to stvar, o kateri se tudi razmišlja pri tem, recimo, če imaš enega vratarja, ki mogoče ni prva izbira, pa je, ne vem, dober za 11 metrov, kaj? Evo jaz zdaj lahko se takoj vrnem na naš primer iz prakse. Pokalna tekma proti Radomljam v letošnji sezoni. Mi smo se v bistvu pogovarjali že pred tekmo, da v primeru, če bo prišlo do 11 metrov, da bomo v bistvu ponudili priložnost našemu mladinskemu vratarju. Smo o tem močno razmišljali, sicer smo opazovali, kako bo sam reagiral,
na to situacijo, ampak on je očitno na našem treningu v bistvu med, bi rekel, procentualno daleč najboljši pri 11 metrovkah, pa gre za fanta rojenega leta 2005, izredno mladega, ampak on ima to zadevo zelo, zelo prirojeno in je pri tem uspešen, tako da jaz tukaj ne vidim, zakaj, če opravimo menjavo na določeno igralno mesto, postavimo igralca, ki v tistem trenutku bolj ustreza, nam več da v igri, zakaj ne bi tega ponovili tudi z vratarjem in dali priložnost drugemu, ki je lahko v določenem trenutku bolj uspešen, v tistem trenutku mogoče tudi bolj samozavesten, ker preprosto ve, da so to kvalitete, ki jih ima. Je pa tudi to res, da ko uspe trenerju takšna poteza, ga vsi hvalijo, če pa ne uspe, se mi pa zdi, da je pa pod še večjim pritiskom oziroma plazom kritik, kot sicer, spomnimo se, ni šlo sicer za vratarje, ampak za strelce, Gareth Southgate, finale evropskega prvenstva, ko je poslal not, če se prav spomnim, Rashforda in Bukayo Saka za strel na 10 metrov, Angliji ni uspelo, pa tudi v ligaškem pokalu nekaj let nazaj, ko je bil Chelsea trener še Maurizio Sarri, pa je želel zamenjati vratarje, pa tudi takrat ni uspelo. Ali jaž? Pa Kepa je pa bil vratar, ki pa so ga pri Chelsea potem, pa ne tako dolgo nazaj, mislim, da februarja letos proti Liverpoolu, poslali v igro, pa je potem zgrešil 11 metrov, ko ne samo, da ni branil na koncu, še zgrešil je strel. 11 jih je bilo, tako da sta prišla vratarja na vrsto in Liverpoolov vratar Kelleher, mladi Irec, je zadel, Kepa pa zgrešil za zmago Liverpoola. Na očovo sem se spomnil tudi. Aha. Mimo njega ne moremo, ne. To so pač taki vratari, ki ima neko intuicijo. Mm-hmm. Enostavno, to imaš ali pa nimaš, tako kot ima en nogometaš dar za diagonalo, drugi pa za marsikaj druga. No. Dominik Livaković, junak hrvaške zmage, torej še vedno igra pri Dinamu, ni še prišlo do velikega prestopa v tujino, nekako v pričakovanju smetega. Ja. Mislim, da mu za najvišjo ravno vendarle še nekaj manjka. Neodločnost v petmetrskem prostoru, to se je izkazalo tudi na tem svetovnem prvenstvu, kar nekaj kritike bilo tudi pri ljubljenju žog. Morda ima tu še kar nekaj rezerv, star je sicer 27 let, to za vratarja sicer niti ni takšna starost, sicer pa je se dobro učil in gledal, kar je zelo pomembno, ne? Mi, ko gledamo na tem svetovnem prvenstvu seznam nogometašev, pa si mislimo, se ta pa ni igral, ampak že to, da si zraven, da doživiš svetovno prvenstvo, je ogromna prednost. To se je zdaj pokazal pri Livakoviču. Vseh 7 tekem v Rusiji si je ogledal od strani in seveda opazoval Subašiča. Subašič je njegov vzornik, mimo grede tudi De Gea in Casillas. In na ta način je seveda črpal in črpal, pijal znanje, bil na treningih s Subašičem. Subašič mu je najbrž tudi kaj svetoval in to vse potem prav pride. To nič ne, mislim, na te ravni skoraj da to bi najbrž Aleš tudi potrdil, ne sme biti nič naključeno. Pa ja, se strinjam. Spoh iz velika trenerja, ne? tako, absolutno. Naše delo je ravno to. Poskušamo pokriti čim večji mozaik nogometne igre, več kot kamenčko uspemo kvalitetno pokriti, predvideti in jih rešiti. Boljši treneri smo. Mogoče še beseda o teh odločitvah, ki si jih omenil malo prej. Tukaj preprosto, kot trenerji moramo prevzeti to odgovornost, to je točno, to so ključne točke, na katerih služimo svoj denar in tukaj se pa dela razlika med tistim, ki ga služijo več in tistim, ki ga služijo manj in tako kruto je, ampak po drugi strani pa tako resnično. To so te ključne odločitve, včasih gre za čist notranji občutek, mi pogosto, ko se odločamo, govorimo o tem, da je pravilna prva ideja trenerja, ta prva ideja, ki se ti poraja ali gre to za kakšnokoli odločitev, da je ponavadi pravilna, pa tukaj v bistvu jaz vedno poskušam upoštevati na svet Pepa Guardiole, ki je v bistvu izredno lepo povedal, da če že storiš napako, stori svojo, ker iz nje se lahko nekaj naučiš, če poslušaš nekoga drugega od zunaj, ki tvoje situacije ne pozna, nikoli ne boš vedel, ali je bil tisti občutek, tista tvoja prva ideja za res pravilna. Tako da tega se skušamo držati. Pa glede na to, da smo to žogo vsaj za zdaj namenili kar 11 metrovkam in vratarjem, še ena vratarska, zelo me lepo presenetila, da je brazilski selektor
v 80. minuti na tekmi proti Južni Koreji dal priložnost še Wevertonu, to je tretji vratar, ki pa je bil edini še v brazilskem taboru, ki ni odigral niti minute in zdaj so vsi Brazilci že bili na igrišču, ker sem bil kar velik nasprotnik tega, da se povečuje kadri z 23 na 26 igralcev, tudi zato, ker nam že v zvezkih potem, ko komentiramo tekme, zmanjkuje prostora. Weverton je tak, ker rad se pokaže, tako ekscentričen. Pri Palmeira so tudi južnoameriški prvak, tako da dajo, veliko Brazilcem pomeni to, da nekdo iz domače lige dobi priložnost. No. Predvsem navijačem to veliko pomeni, se vemo, Sao Paulo je 11 milijonsko mesto, Palmeira s enem najuspešnejših klubov in mislim, da je, ima Čiči ta trenerski šmek za takšne stvari. Se strinjam in čist preprosto je to vodenje reprezentance izredno pomembno in moj občutek je bil, ko sem videl, da se bo zgodila ta menjava, pa po nekih gestah, pa po veselju tudi ostalih igralcev, ki so ga sprejeli, da gre za izredno popularnega člana ekipe in take poteze trenerjev, ki v bistvu s tem nagradijo igralca, ki ima mesto tretjega vratarja, se pravi, se zaveda, da bo težko videl kakšno minuto, a hkrati zna živeti zgodbo reprezentance. Tukaj je v bistvu iz mojega vidika zelo dobra poteza selektorja, da s tem tudi pokaže, da ta način funkcioniranja je tisti pozitiven, tisti, ki se spodbuja in da tudi to, da pravo obnašanje v hotelu, sodelovanje z soigralci in da so to stvari, ki so izredno pomembne in da se jih tudi nagradi, če je le možnost. Brazilci pa so sploh takšen narod, tudi kot nogometaši, ne? Oni po tekmi plešejo sambo v avtobusu, ne? In tudi tretji vratar je tu zelo pomemben, ker najbrž nosi zvočnik in zraven pleše in ga spremem med seboj. Ne? Mislim, to nam se zdi to zelo smešno, ampak to je ta team spirit njihov in se mi zdi tudi po naravi, da so taki po mentaliteti, da je njemu čisto vseeno, si ti tretji vratar ali si prvi vratar, ti si človek, ti si naš, ti si ekipa, ti si igralec. In se ni pomembno samo za Ledi Wevertona, pomembno je za preostale igralce, kaj je Čiči preostalim pokazal s to potezo. Ne? Dobro vodena pa tudi hrvaška reprezentanca, Aleš Zlatko Dalić je uspel tudi prevetriti in tudi zamenjati generacijo, glede na to, da ravno videli smo v dvoboju proti Japonski, tisto, kar si prej omenil, Marko, z igre sta odšla tako Kovačić kot Modrić, pa zaradi širokega kadra Hrvaška ni padla v podaljšku proti Japonski. Ne? Tudi jaz priznam, da sem moja prva misel je bila, da v bistvu gre za dva stebra, da dva izredno pomembna igralca, oba iz sredine igrišča, oba zamenjena v istem trenutku. Recimo, sam razmišljam bolj konzervativno, se pravi te ključne člene, ki ne samo, da so odlični vezisti, ampak da so tudi izredno pomembni karakteri v igri. To zares dokazuje, da v bistvu te mlajše generacije zaupa. Dejstvo pa je, da Luka kljub vsemu ni več tako svež, kot je bil, da je to nemogoče držati tako število ponovitev, tudi glede na to, da Hrvaška letos v bistvu izgleda rahlo drugače, da se ekipa še bolj predaja, da je tekalno v bistvu še bolj spodbojena, da vlaga več energije in jaz verjamem, da je bila tudi prava poteza iz tega vidika, da se je preprosto potrebovale, da so se potrebovali še sveži igralci, ki lahko pokrivajo več prostora. Japonska je bila še vedno dovolj nevarna, da lahko Hrvaško ogrozi in z obeh vidikov, tako taktičnega kot čist kondicijskega, jaz mislim, da je bila v bistvu to prava poteza. Predvsem je bila pa prava zato, ker so na koncu dosegali tisto, kar je najpomembnejše in so zmagali. Na koncu je bila ta poteza logična, ampak lahko bi pa jo jemali pravzaprav kot Dalićev gambling, ne? Ker če bi pa Hrvaška dobila zadetek potem do 120. minute še v podaljšku, bi bil on kriv. Bi pa celoten narod zvalil vso gnojnico na Dalića in pač ne bom rekel, da se mu je posrečilo, vedel je, kaj počne, imel je tudi malce srečne roke, ampak kot je dejal Aleš, zaupa svojim fantom in to je najpomembnejše. Zdaj so Hrvati kar dobili to injekcijo samozavesti za naprej. Sam to dodam, popolnoma se strinjam, ampak tukaj trenersko razmišljanje pa čist preprosto. V vsakem primeru, če tekme hrvaški selektor tukaj ne bi zmagal, bi bil kriv. Razlog bi se našel, sigurno. Tako da na koncu se je mogoče bi pa dejali, zakaj pa nisi zamenil Modrića. Tako, zakaj ga pa nisi prej. In spet tukaj nazaj pa na tisto, kar smo prej govorili, bi se vrnil, je pa tisto. Če že narediš napako, naredi svojo, ker drugo ti bojo z lahkoto našli drugi. Nekaj besed v Japonski, ki vendarle je
navdušila na svetovnem prvenstvu. Končala je turnir neporažena proti velesilam, vse na papirju. Poraz po 11 metrovkah namreč statistično ne šteje kot poraz, pač pa kot neodločen izid. Torej premagala je Nemčijo in Španijo, proti Hrvaški pa se je odločno borila. Aleš, hitro igrajo v globino, pa tudi pritiskajo zelo zanimivo, tako v intervalih. Ja, jaz moram reči, da Japonska je za mene največjo presenečenje iz preprosto enega razloga, in sicer njihova raznolikost, sposobnost in tega, da igrajo raznoliko in da so relativno kompletni. Ne? Ker če pogledamo tudi danes, smo videli, da njihovo potrpežljivo čakanje, delovanje v nizkem bloku, hitre protinapade iz odzete žoge, potem sposobni v določenem trenutku spet iti v visoki pritisk, v visokem pritisku žogo odzeti, spet hitro gol ugroziti, na drugi strani biti so tudi sposobni v kontinuiranem napadu, tehnično sposobni igralci, tako da predvsem je za reprezentanco, kot je Japonska, presenetilo to, da so bili izredno raznoliki, da so se tekom tekme znali kvalitetno prilagoditi in tudi na ta način presenečati nasprotnika, ne? Ker ko so oni v določenih obdobjih 10 minut izvajali visok pritisk, odzeti žogi bili izredno direktni in na drugi strani te spet prepustili, da pa zdaj kontinuirano napadaš, brez da imaš odprte prazne prostore, je za ekipo, ki igra nasproti, v bistvu izredno težko, ker se ne pojavlja isti vzorec. Vzorec v igri se ti menja in te na ta način izziva, da se vedno pravilno odločaš. Zdaj, bolj ko se vzorci menjajo, teže jih je prepoznavati in teže se pravilno odločati. In iz tega vidika moram reči, da mi je Japonska mogoče eno največjih presenečenj na prvenstvu. V tem pogledu, kar se taktičnega dela prvenstva tiče, tudi za enkrat ena najbolj svetlih točk. Brazilija pa torej tekmec Hrvaške v četrt finalu, zmagala je 4-1, vse 4 gole proti Južni Koreji dosegla že v prvem polčasu in takrat je bila tekma odločena. Prvi gol je dosegal Vinicius. Com Lucas Paquetá tocou para Rafinha, dominou, invadiu a área, vai pintar o gol do Brasil. Tocou para trás, passou por todo mundo, vem Vini, bate, bateu pro gol, é gol! Com energia. Tako je Vinicius torej dosegel uvodni gol na tekmi Brazilija, Južna Koreja, strelci še Neymar, Richarlison in Paqueta. Najlepši gol za vas? Kateri? Prvi. Krasna farjoka oziroma plasiran strel skozi gnečo. Marsikdo bi sprejel to žogo, panično razmišljal, kaj narediti. On je pa frcim lepo. Ne tisto. Urašlje po Vilerjevo. Kaj pa tisto žongliranje na glavi Richarlisona, pa potem dvojna z... Ja, neč novega od Brazilcev, ne? A sem razmišljal po tem golu, oziroma ko je naredil to potezo, kdaj je Richarlison pravzaprav tako eksplodiral, ker se ga spomnim že leta in leta iz Premier lige in pri Watfordu in Evertonu me nikoli ni posebej navdušil. Zadnjo sezono pre Evertonu je bil. Ja, ampak vedno je bil človek, ki je imel tisto tehnično znanje, ki je bil delaven, ampak ki ni imel nekega velikega izkoristka priložnosti. Ampak v zadnjem času je pa izjemno učinkovit. Ker so mu našli pravo mesto, ker pri Tottenhamu mu tale Conte v sistem ne diši tak, pa ker je po naravi je killer, vidi se mu ne. Meni se pa zdi, da lih v Conte je v sistem, men pa, ne vem, dela ne vem. Velik tudi za nazaj. Aleš, tvoj pogled? Zdaj razmišljam o teh golih in bili so lepi in tudi poteze pri tem. Meni celo ta hitra dvojna podaja, zres čvrsto podajo praktično v noge, me je mogoče najbolj navdušila, zgledala izredno preprosta, ampak lih v tem je vrhunskost, ne, se pravi to nadaljevanje teka, pa res pravočasna čvrsta podaja, takoj se videli, da ima ta oba igralca isto idejo. Ampak ne jemljem pa to resno, ker prostora je bilo pač preprosto preveč v tem nivoju. Ne? In da stvari, ki so se jih lahko dovoljevale, izgledali so tako vrhunsko zato, ker so preprosto nasprotniki v tem primeru jim res preveč dovoljevali. In na podlagi tej tekme ocenjevati realno kvaliteto brazilske reprezentance, jaz mislim, da bi bilo zmotno, pa sem jih tudi sam napovedal kot skupaj s Francozi kot favorite za osvojitev, pa za dve ekipi, ki premorate največ kvalitete, ampak velikrat v bistvu na mal zamegli razum to, ko ima nasprotnik zares slab dan ali pa se na tekmo slabše pripravi in potem tudi posamezniki zelo dobro zgledajo. Kar se pa njega točno tiče, Richarlisona, pa
Jaz mislim, da je tukaj ga vidimo spremenjenega, zato ker preprosto Conte, ena izmed zadnjih izjav, ki sem jo prebral, pove veliko o njemu, o njegovem načinu, v katerega verjame, in razlagal je, mislim, da enem izmed igralcev, pa se zdaj ne spomnim, in povedal mu je najprej, da ga mora razumeti, da on ne igra za to, da bi igral lepo ali pa ne želijo igrati lepo, želijo pač samo zmagati in da je to ključno. In pri takem načinu nogometa, se pravi pri tem, ko se več poudarka daje drugim stvarem, jaz verjamem, da Richarlison ne izgleda tako kot kvalitetno, kot morda na tej tekmi, pa tudi na tem prvenstvu, ker so bili Brazilci izjemno dominantni. Pa doma se počuti med svojimi, ne? Mislim, tako, kot riba v vodi. Brazilec v brazilski reprezentanci je nekaj čist drugega kot Brazilec v Newcastlu, ker je ves čas dež in tema. In, ne? Ja, se pozna, ne? Drugi polčas. Aleš, kot si že prej omenil pred prvenstvom, si napovedal, da bosta Brazilija in Francija ali Francija prvak, da imata največ individualne kakovosti, najboljše igralce, pa dosedanji potek prvenstva to več ali manj potrjuje. Ne? Če bi še enkrat mogel v bistvu napovedati, bi napovedal to, sicer je nehvaležno in tudi z trenerskega vidika bi rekel malo nam nezanimivo, ampak vseeno razmišljamo, kaj bi se lahko zgodilo. Tako da jaz mislim, da preprosto na tem prvenstvu se je dokazalo, da to malo časa, kot ga imajo ekipe za pripravo, močno vpliva na predstave na prvenstvo. Jaz mislim, da v skupinskem delu smo bili trenerji rahlo razočarani nad predstavami, ki smo jih videli, tako kot generalna ocena. In preprosto Francija pa zelo dobro koristi svojo individualno kvaliteto in jaz mislim, da je že prvenstvo pričela izredno pragmatično, izkorišča v fazi napada res izredno sposobna igralca na krilnih položajih, ima dovoljuje situacije ena na ena. Če ste pozorni, velikrat se zgodi, da tudi bočni branilec že ostane v kontroli, se pravi ne ustvarja situacije 2-1, ampak ostaja v kontroli, ker ne želi vzeti ne prostora in pa hkrati želi kontrolirati primer izgubljene žoge, se pravi to se točno vidi, da gre za odločitev, za sistemsko odločitev. Ker lahko Dembele in Mbappé sama naredita vse. Točno tako, točno tako. In tudi, če v bistvu iščemo nek višek na strani ob out črti, v primeru zgubljene žoge, je to bistveno boljši položaj za izgubiti žogo, kot v sredini igrišča. Se pravi, gre za čisto kalkulacijo, za čisti pragmatizem, kako za čim manj rizika v bistvu ustvarja določeno razliko in kako igrati v fazi napada, da hkrati bo še uspešno kontroliral primer izgubljene žoge. In z naborom vezistov, ki so sposobni pokrivati ogromno prostora, kvalitetno delovati v obrambi v situacijah ena na ena in če preštejemo še ekstremno hitra centralna branilca, ki sta oba dobra skakalca, ki oba lahko na odprtem prostoru pokrivata, potem vidimo, da je ta formula izredno preprosta. In jaz mislim, da tudi v taktičnem pogledu, da je to ena izmed ključnih formul za uspešnost, preprosta ekipna taktika, ki jo je mogoče v tem kratkem času zelo hiter prelit na igrišče in posledično dosegati rezultat. Koliko pa imate sploh časa trenerji med prvenstvom zdaj spremljati, glede na to, da gre liga naprej, da so treningi pa to? Ja, to je bistveno teže, ne? Ker recimo danes praktično ob zgodaj zjutraj smo začeli s treningom in ko zaključimo s treningom, je že manjko energije prisoten. Ne? Že v glavah smo že na naslednji tekmi, kaj se bo dogajalo na naši naslednji prvenstveni tekmi. Tako da težje spremljamo, predvsem iščemo v bistvu v pogovorih reprezentance, ki so prikazale iz taktičnega vidika določene presežke in potem v bistvu natančneje analiziramo te tekme. Ampak kljub vsemu, ne, glede na to, da nam je to v srcu, je pa težko, da ne bi bilo saj televizor pržgano od zadju, pa da v bistvu saj rahlo spremljaš, če ne drugače v družinskem okolju, ampak je pa bistveno težje, kot če bi šlo za prvenstvo poleti. Katere reprezentance pa so ponudile taktični presežek na tem prvenstvu? Jaz bi v bistvu še enkrat upozoril na Japonsko, ki me je presenetila s tem, da je tako kompleten taktičen koncept prikazala, se pravi v Japonski smo videli v vseh fazah igre, da je urejena. To je ena točka, na drugi strani me je navdušila na nek način Hrvaška zaradi svojega razvoja, ker v bistvu se mi zdi, da se funkcioniranje hrvaške reprezentance
pomika proti severozahodni mentaliteti, da je pri njih bilo videti ogromno discipline, agresivnosti, veliko vložene energije, krčevito branjenje, če je bilo to potrebno. Se pravi, vse tisto, kar za balkanske države nismo bili vajeni. Za razliko od recimo Srbije, ki je pa bila tipična predstavnica tega nogometa na tem prvenstvu. Ne? Točno tako. In ravno Hrvaška mi je v bistvu zanimiva iz tega vidika, ker vse elemente v igro, ki jih je dodala, izredno dober protipritisk po izgubljeni žogi, agresivno, vse to, kar tudi Dalič po vsaki tekmi nagrajuje, pa v bistvu vse te stvari, ko pohvali igralce, jaz mislim, da se to jasno vidi, da plansko želi Hrvaška narediti korak v to smer in v bistvu dobiti več bistveno višji nivo organizacije, kot ga je imela v preteklosti, ki je bolj temeljila na tej nogometni inteligenciji, na tej individualni kvaliteti, ki pa nesporno ponavadi se rojeva bolj na jugu in tudi tam zori. Zdaj prek ceste na naši nacionalni televiziji spremljamo te analize. Sanel Konjević in Jasmin Jeric sta zadolžena za to. Uporabljate v klubu tudi takšen, bom rekel, kar preprost program ali prikazujete tudi igralcem recimo te taktične snemane treninge, snemane tekme in jim s temi krogci označujete cone in gibanje in podaje? Mi smo v bistvu v tem tednu sam tako za primerjavo čisto iz prakse opravili dve analizi, se pravi pogledali smo si naše delovanje v fazi branjenja, ki na zadnji tekmi je bilo v bistvu pod nivojem. Če je pa potrebno, pa seveda tudi označimo določene stvari, če se nam zdi, da nam to prinaša neko dodano vrednost. Ne? Ampak v klubskem delovanju uporabljamo res zgolj tiste stvari, za katere verjamemo, da nam res takojšno dodano vrednost prinašajo, ker si stvari hitro sledijo iz treninga v trening, ampak video analiza kot sama jaz mislim, da je izredno pomembni del trenažnega procesa. Če pa gre za še določene prikaze, pa določene označenje in da zato igralci hitrej razumejo, hitrej prenesejo na igrišče, potem se pa tudi te stvari uporabijo. Čigave tekme pa gledate recimo za zgled? Ne vem, verjetno prikazujete igralcem tudi kakšno ekipo, ki je vam trenerskemu štabu povšeči in se želite glede na sistem zgledovati. Ne vem, a je to zdaj Salzburg, a je to Leipzig, ali je to Barcelona, ali je to Real Madrid? Prve dva, ja, druge dva ne. Po vseh odnaštetih. Ne, sej, morate vedeti, da tudi igralci, zelo zanimivo je, ko določen posnetek pokažemo, pa v bistvu že v čem jim vidimo, da je že interna stava, kater klub bo, ne. Predvsem, da je interna stava že v zadju, da se nasmejijo takoj, ko se prva slika na ekranu pokaže. Spet Leipzig. Tako, gre pa za to, da v bistvu čist preprosto mi kažemo tiste klube, ki uporabljajo podoben način igre, podobno, imajo podobno filozofijo, ker v bistvu verjamemo v to, da za razvoj teh naših igralcev, talentiranih mladih igralcev, da v bistvu moramo razmišljati o prihodnosti, da moramo razmišljati o tem, kam nogomet gre, ker mi pripravljamo te mlade igralce za nogomet prihodnosti, za njihovo službo, ki bo takrat zgledala tako, kot nakazujejo danes trendi. In absolutno so to recimo ekipe koncerna Red Bull, ki v bistvu gojijo vso to osnovno filozofijo, ki jo je postavil v bistvu Ranjik v tistem času in pa ne nazadnje tudi iščemo vedno znova določene detajle v posameznih fazah igre, ki sodijo v naš koncept. To pa lahko gre tudi čisto za druge klube, podobno veliko posnetkov od Liverpoola. Če govorimo o tem, kako preideti v zaključek v zadnji tretjini, je tukaj Manchester City in tako dalje. Se pravi, določene kvalitetne stvari, ki jih želimo v igri, vzamemo povsod, kjer vidimo, da bi nam to prinašalo določeno kvaliteto. Pa še nekaj o tem prvenstvu, o ekipi na tem prvenstvu, če morda Nizozemska ni bila tako izrazito izstopajoča v skupinskem delu, pa se zdi, da je ravno taktično dobila bitko proti Združenim državam v osmini finala. Jaz moram reči, da sem bil razočaran nad igro Nizozemske, ker sem si jo vedno z veseljem oziroma rad pogledam, ker me zanima, kako bo reprezentanca izgledala. Ampak v bistvu sem bil razočaran preprosto zato, ker je Nizozemska v prvih tekmah igrala na način, kjer se je reševala za lastno individualno kvaliteto. Konceptualno pa se mi zdi, da je delovala preveč nonšalantno, ponavljala iste stvari, kljub temu, da je bilo na igrišču očitno, da jih vodijo v določene težave. Ne? Se pravi, visok pritisk z dvema igralcema, kjer jih je bilo relativno lahko izigrati, pa potem branjenje z zadnjo linijo petih, zelo linijsko, kjer bi kvalitetne reprezentance z napadanjem kratke globine z lahkoto prebijale ta osnovni blok. Na kar so me pa razveselili na tekmi proti
ZDA in v bistvu se odlično prilagodili in tudi poenostavili svojo igro. Stopili v nižji blok, počakali, da bodo Američani v bistvu to žogo zgubili v organizaciji napada, izkoristili svojo brzino in svojo kombinatoriko v hitrih prehodih in so si s tem naredili v lastni igri bistveno manj problemov, izpostavili lastne kvalitete. Zanimivo je, ne, želeli so manj kombinirati, pa so dali najbolj kombinatorni gol. Ne. To pomeni v tem, koliko pomembno je, da v nogometu ostaneš racionalen. Manj ne več. Točno to, da v bistvu trenersko pravilno se izbere način igre, v katerem so tudi igralci bistveno bolj zacveteli, kot v tistem planu, s katerim so na prvenstvo prišli. Še zadnje tekme osmine finala, para Maroko, Španija, Švica, Portugalska. Portugalska, Marko. Paulo Bento je odstopil od... Kot južnokorejski selektor. Tako da... En Portugalec manj, kaj pa ostalih 26? Tako da je poznam eno prosto službo za Dejana Graviča in Aleša Nola. Ja, najtežji možen nasprotnik, se mi zdi, da bi tale nasprotnik je še težji kot Brazilija, ne vem, ker proti Braziliji praktično ne bi Portugalci nič kaj pričakovali, pa bi lahko kaj dosegli. Švica pa res na začetku prvenstva sploh nisem nekaj razmišljal o njih, potem pa s tekmo v tekmo so mi postajali če dalje bolj všeč, ker imajo rep in glavo, ker imajo kakovostno špico, ker je Šačiri še vedno na nekih baterijah, ki nikoli ne ugasnejo, ker je disciplina že tako ali tako vedno znova prisotna, ker je tudi Kobel znal zamenjati Zomerja na zadnji tekmi in res porihtana reprezentanca in ja, težka tekma, malo golo pričakujem, zelo malo. Moram reči, da od Švice v bistvu se mi zdi, da je prikazala dobre predstave, pričakoval sem pa še več. Od njih predvsem mene navdušuje ta vezna linija, se pravi Freuler, Džaka in Sov, pa če pogledamo pol tudi kasnej, kakšne so izbire na klopi, ne vem, Zakarija je naslednik, ki v bistvu lahko zapolne to vezno linijo. Predvsem pa na takem prvenstvu, ko imaš malo časa za odigrati, je ta vezna linija, ki je sposobna pokriti ogromno prostora, ki igra v klubih, kot so Frankfurt, Atalanta, Arsenal, se pravi v klubih, ki gojijo podobno igro, se mi zdi, da je ta srce igre izredno pomemben, ker ti daje na eni strani varnost, da v bistvu v branjenju v bistvu si sposoben dobiti duel, pokriti veliko prostora in hkrati so to vsi igralci, ki v tranzicijskem nogometu cvetijo, ki so sposobni po hitrih prehodih ogroziti nasprotnikov gol. Zdi se mi pa, da ne izkoriščajo dovolj svojih kvalitet, predvsem me je v bistvu na trenutke so me negativno presenetili proti Srbiji, ker jih je Srbija sicer svojo rahlo divjo igro, ne, taktično divjo igro, verjamem, da postavila v težek položaj, ampak vseeno se mi zdi, da so puščali preveč prostora in da so preprosto izgubili svojo kompaktnost, izgubili svoj red in disciplino in tukaj noter jaz mislim, da če uredijo to, da so lahko nevarna reprezentanca in da lahko v bistvu presenetijo Portugalce. Ja, Švica je, ne vem čisto točno, kako si razlagati to švicarsko ekipo. Po eni strani me kar navdušujejo, pa se mi zdi, da imajo tiste prave karakterje v ekipi, ampak po drugi strani pa se mi zdi, da prejemajo preveč golov in da proti dobremu napadu znajo imeti težave. Odvisno, kako se bojo prilagodili taktično. Smo že videli zdaj v tej osmini finala, da nekatere ekipe potem malo drugače štartajo te dejansko izločilne tekme. Pa še ena stvar je tu, ne vem, ne znam si čisto razlagati, kako bo vplivalo se skupaj na Portugalsko zdaj tole okoli Ronalda, ker na začetku prvenstva mogoče se je zdelo še, pa glede Manchester Uniteda, dobro, ok, mogoče mu bo dalo še več motivacije, pa bo še boljši zaradi tega na prvenstvu, ampak zdaj se mi pa zdi, da je to že nekako kar prevzelo vso to dogajanje okoli Portugalske, da se v bistvu sploh ne govori o portugalski, ampak samo o tistem ostalem dogajanju. Ja, Fernando Santos je bil precej nejevoljen glede reakcije Ronalda na zadnji tekmi, ko ga je v sredi drugega polčasa vzel iz igre in mu zabrusil, zakaj me tako zgodaj menjaš. Sicer pa tudi anketo sem videl na Abola, 70% Portugalcev ne želi videti Ronaldo v prvi postavi. Ne, ker to je ekipa talenta, to je ekipa hitrosti, drznosti, tehničnega znanja in on pač bremza vse skupaj. Ne? On s temi svojimi rekordi za lastno korist gleda in enostavno ne paše več to notno. Mislim, on bi lahko prehajal not v 70-ti pred 2-0 za Portugalsko, ne? Pa ne vem, da je zdaj še vedno osrednji igralec. Mislim,
pač minil je njegov čas, vidi se to tudi, ne. Noben evropski klub ga noče več, Al Nasser zdaj ponuja neko bajno soto, ampak vsak evropski klub, ki se mu je Ronaldo ponujal, se zaveda, da naredi ogromno finančno luknjo, ko bo on odšel, ne. In mislim, on je še vedno tako drag ali še dražji, kot je bil star 28-29 let in to pač ne pije vode, no. Mislim, tudi ni več takšen igralec, da bi lahko nasul 40 golov na sezonu, da bi res kaj imel od njega. No. Mislim, marsikdo bi si ga morda želel, ampak ne pa za 200 milijonov na let. Ne, ne mislim, vse si, marsikdo si ga lahko prvošti, da ne bo problema, pa za manj kot 200 milijonov, ampak enostavno klubi vejo, da vse je marketinško, ampak tudi marketinško ne več toliko bleščeč ali pa sposobna, kak bi rekel temu, no, ampak enostavno, ne vem, to je ta naveza Santos Ronaldo, ki je pač ena zasidrana uravnilovka, bi rekel temu, in nastavno, dokler bo Santos bo temu tako in Ronaldo včas odhoda v pokoj bo tudi že prišel in takrat, če le pričakujem tisto pravo portugalsko, ker se bojo sprostili igralci, to je enkrat ena. Sodnikov dodatek. Svetovni nogometni leksikon, kot vselej v sodnikovem dodatku, danes gremo prvič v Brazilijo. Spet pa bomo govorili o čokoladi, spoznali smo že nizozemski izraz čokoladna noga, torej tista, ki jo igralec zelo redko uporablja in z njo ni najbolj suveren. Tokratni izraz pa je darom šokoladi, oziroma šokolači, verjetno po brazilsko. Šokolači. Šokolači. Dati nekomu čokolado, kaj bi to pomenilo? A je spet to kak cukr pas? Ni cukr pas. Ja. A je kako preigravanje? Ni preigravanje. Aleš, kakšna ideja? Ma niti približno se ne predstavljam. Vse to, ne še, njemu povemo, vsi ugibamo in vsi ponavadi. Mislim, da če je kdo uganil, je komaj, je bil morda blizu. Mislim, da je Marko eno uganil. Ja, mislim, ja. Da ono korejsko itak. A ja, seveda. Ja. Redko se ugane, ja. Glavno. Lahko odstrelješ tudi, pa če bo prazno, bo prazno. Ja, ne čutim pritiska, da bi falil, ampak preprosto nimam ideje. Ni Livakoviča na drugi strani. Lahko strelja kot Livaja. Torej, ni en trik, ni en del, nek del igre, ampak je izraz za razplet tekme. Kak? Za razplet tekme. Izraz? Dati nekomu čokolado. Mogoče, da si podaril zmago nasprotniku. Ne, ja, skoraj obratno. Da si podaril poraz nasprotniku. Ja, dejansko. Ja. Ampak, ko je zelo visoka zmaga ene ekipe. Torej, v tem primeru Brazilije. Brazilija je Južno Korejo premagala. Tako, da bi pri nas zavezil kravato, 6-0 je v Braziliji dati čokolado. Ja, ni vezan na točno določen rezultat, ampak na zelo visoko, elegantno, lahkotno zmago. Izraz se je udomačil leta 81, ko je Vasco da Gama premagal Internacional 4-0. Radijski novinar Washington Rodriguez pa je zavrtel pesem El Bodeguero, ki ima refren Vzemi čokolado in odplačaj svoj dolg, in od takrat naprej se je visokih zmag 4-0 v tistem primeru, tokrat tudi 4-1 Brazilija, Južna Koreja prijel vzdevek čokolada. Hvala za vašo pozornost, Aleš, hvala za obisk, super je bilo, še en četrtfinalni par čakamo na mundialu, določila ga bosta dvoboja Maroko, Španija in Švica, Portugalska. Nova oddaja podcasta Žuga je okrogla, bo z vami spet jutri. Uživajte v svetovnem prvenstvu. Se slišimo.